Res me je zanimala takrat Skandinavija, zlasti, to je bil čas seksualne revolucije. Se pa mene zanimalo bolj kot industrijska revolucija. Mene je zelo zanimalo, kaj zdaj to je. Ja, vi ste se podala, sami omenili potovanje z Interrailom. Prepoznate to fotografijo? O, madonca, tukaj sem pa še v Švici. Ja. Tukaj je na poti, vmes. To je v Luganu. A to je v Luganu. To sva s prijateljico, s kateri smo prepotovali. In s katero se nisem, to je bila babi. Elizabeta Petruša, s katero smo potovali. Vrnila se je pa sama, kajti nazaj grede v Berlinu. Ja. Sem jo pa ja kar zapustila, ker je bil tam še en rock koncert. In za nekaj tipa je domove, smo pa še dva dni v Berlinu. Bomo videli, če bo potrdila to zgodbo Elizabeta Petruša Štrukelj. A, babi! Babi! Ja, kje se teba najdi? O, miška moja. Ti si postala miška. O, kako pa je to? Pozdravljaj, gospa Štrukelj. Izvolite, ja, kar, izvolite se vsest. Ja, kaj tacga. Babi. Prišla sem predvsem zaradi tvojega smeha. Že veš, hvala. Kako je, vi ste babi, o, Miša je tudi imela menda en nadimek, a drži to? Ha? Ja, to drži. Za prijatelje sem bila vedno babi. Ja. V domačem okolju, sicer imam pa več imen. Eli, Ela, Elizabeta, baba. Imamo pa še nekaj skupnega. Ja. Ona je Elizabeta, moja mama je Elizabeta, njena mama je Marija in jaz sem Marija. Ampak ko so bili pa v tem rosnem mladem obdobju, so si pa tudi dali imena, se spomniš? Alja in Olja. Tako je. In jaz sem, bila, Olja. Ne. Ne. Alja, očitno, ne. Zakaj pa? Ja, zato, ker si bila vedno šlank. Vidite, aj, sem imela na črko A. Ja, ja. A je bila Alja, ja, ona pa Olja. Povejte nam kaj o tem. Se bo obi Olji.